poslanca in nekoč našega novinarskega kolega Mira Petka. Če boste knjigo brali, boste ugotovili, da novinarski smisel za pisanje nikoli ne usahne, tudi če človek zamenja svoj poklic. Tajne službe so bile vedno deležne veliko mistike, sploh če so njihovo delovanje urejali kakšni tajni predpisi ali pa če so delovale znotraj sistemov, ki niso bili demokratični. Delovanje tajnih služb pogosto presega človeško domišljijo. Samo za kratek premislek, morda, ko se je jeseni leta 1989 na Češkem začela žametna revolucija, ko so se študentje postavili na trge in ulice, so najprej zavarovali stavbo, kjer so bili arhivi tajne policije. Čez dva meseca je Václav Havel, ki je vmes postal predsednik Češko-Slovaške, razpustil Češko-Slovaško tajno službo STB na deželni in državni ravni, njihove arhive so pa zapečatili. To je zgodba Češko-Slovaške. Zgodbo Nemčije more biti tudi sami poznaten. Nemci so, ko so prevalili meje, najprej odšli pred arhive tajne službe Stasi. Nemci so izvedli dekomunizacijo. Pri nas bi temu rekli lustracija, kar pomeni, da so iz vseh pomembnejših javnih funkcij v Združeni Nemčiji izločili osebe, ki so bile povezane s Stasijem. Pri nas se nič od tega ni zgodilo. Mi smo zavarovali arhivov naše službe državne varnosti in ob prehodu v demokratični sistem je tudi nismo razpustili. Če bi morebiti to naredili, ne bi imeli danes pred seboj knjige Miro Petek v Sovinem gnezdu ali pač. Miro, izvoli. Hvala lepa. Lep pozdrav vsem skupaj, tudi v mojem imenu. Najbrž res, čeprav afere povezane z tajnimi službami so zelo pogoste, že v sami slovenski, sodobni slovenski zgodovini jih imamo kar nekaj nastalo, tudi knjig, ki se dotikajo tajnih služb. Ne omenim samo Mihe Brejca, ki je bil nekaj časa direktor VIS-a. Kot se rekla Svita, mene je na nek način so tajne službe zaradi svoje narave, tajnosti, so me impresionirale, imponirale in imel sem lepo priložnost, da sem postal član Komisije za nadzor varnostnih obveščevalnih služb v prvem mandatu 2004-2008. Moram kar na začetku reči, da se kljub vsemu okrog te komisije, okrog tajnih služb ustvarja veliko mistike. Spomnite se samo vseh teh kamer, ko smo zasedali v teh tajnih prostorih v parlamentu in potem raznorazne izjave. Seveda javnost na nek način zanimalo, kaj se za temi zaprtimi vrati dogaja in časih je res okrog tega preč mistike. Kot novinarja so me zanimale stvari, ki so jih določeni krogi institucije poskušale prikrivati. In seveda sem imel pač, da rečem na rekovajih, to srečo, da je v tem mandatu prišlo tudi do te afere Sova. Sicer bi mandat člana komisije zagotovo minil zelo, zelo mirno. Tako kot v tem mandatu 2008-2012 skoraj da za to komisijo ni slišati. Zagotovo, kot si rekla, če bi na tem področju naredili neko jasno črto s preteklostjo, bi danes bila situacija drugačna. Zagotovo pa tajne službe sprožajo afere takšne ali drugačne, tudi v zelo zrelih demokracijah. Ampak za začetek morda, Miro, kako naj se poslanci, eden je kmet, drugi je ekonomist, tretji je bil delavec na neki univerzi recimo, kako naj ljudje tako različnih poklicev, ki v večini nimajo pojma, kako delujejo tajne službe, s tem, ko postanejo poslanci, začnejo nadzirati tajno službo. Kako naj vedo, kaj naj vprašajo, kaj naj pogledajo, po čem naj se pozanimajo,
odkot naj si civilni državljan, ko postane poslanec, nabere izkušnjo, da bo znal nadzirati Sovo? Ja, ne more. Res zanimivo vprašanje. V bistvu prideš res v to komisijo, ki nadzira vse, še tudi vojaško tajno službo, seveda kriminalistično službo, poleg Sove. Prideš poslanec, ki si na nek način univerzalni neznalica. Zagotovo, jaz priznam, vsi poslanci, ki smo delali v tej komisiji, ki zdaj delajo, zagotovo imajo premalo znanja. Ko je prišlo do te afere, ki smo začeli razčiščevati nekatere probleme, kot naprimer, zakaj nam Sova ni povedala, da ima napravo za spremljanje, za prisluškovanje mobilnim telefonom, veste, kaj so nam odgovorili? Se niste vprašali. Se pravi, osrednje vprašanje, tako kot za novinarja, je vprašanje. Ali ti vprašaš, ali znaš vprašati, kako vprašaš. To je osrednje orodje in orožje tudi članu Komisije za nadzor obveščevalnih in varnostnih služb. V nekaterih državah imajo za ta parlamentarni nadzor tudi zunanje sodelavce. To so ideje tudi v slovenskem političnem prostoru, da bi poleg poslancev komisijo sestavljali tudi eksperti od zunaj, kar je seveda spet druga nevarnost, ne, da lahko informacije tako ali drugače potem odhajajo iz parlamenta. Ni pa parlamentarna preiskovalna komisija edini nadzor nad Sovo. Ta nadzor ima tudi varuh oziroma varuhinja človekovih pravic. Ugotovilo se je, da do takrat sploh ni bil varuh človekovih pravic v Sovi. In seveda druge institucije, ki lahko po tej civilni plati nadzirajo Sovo. Po moji oceni pa je eden najpomembnejših nadzornikov tajnih služb javnost oziroma novinarji. Ja, ampak tudi novinarji nismo opremljeni s takšnim znanjem, da bi lahko to uspešno izvajali, a lahko samo zda pa ne, da prideva potem na vsebino, Miro, poveš, ali bi takšna knjiga s toliko podatki in z tako natančnimi opisi lahko nastala, če ti ne bi bil poslanec državnega zbora in član Komisije za nadzor varnostnih in obveščevalnih služb. Ali bi torej lahko nekdo od zunaj prišel Sovi tako blizu? Ne, to zagotovo ne. Že sam sem napisal, da sem imel pač ta privilegij, da sem to dogajanje spremljal od blizu in da sem lahko na nek način naredil en logični časovni tok tega dogajanja, da sem lahko primerjal pisanje novinarjev, izjave politikov z temi dejstvi, ki smo jih videli tako na Sovi, kot v tej tihi sobi v državnem zboru. Kot zanimivost povem, da naša komisija v letu 2006 ni bila niti enkrat na Sovi, to smo kasneje ugotovili. Tako da je ta komisija v bistvu, pa jaz imel njen član in tudi ta del krivde prevzemam, ta komisija ni imela nekega konsistentnega načrta dela in v letu 2006 nismo niti enkrat obiskali Sovo. To smo ugotovili kasneje. Bili smo takrat na krim službi, bili smo na vojaški obveščevalni službi, nismo bili pa na Sovi. Res pa je, da je direktor Sove nam predstavil program dela oziroma poročilo za minulo leto, to seveda v prostorih parlamenta. Glavnino tvoje knjige tvorita opisa dveh afer. Po prvi govorimo o tako imenovanem vladnem vdoru na Sovo, torej o oblikovanju posebne delovne komisije za oceno dela Sove. To je ta prva. In druga, ki je javnosti more biti nekoliko bolj poznana, gre za obtožbo takrat poslanca Antona Ropa, da sta se Janez Janša in Ivo Sanader pred volitvami dogovarjala za incidente v Piranskem zalivu. Katera afera je pravzaprav z vidika razvoja ene parlamentarne demokracije nevarnejša? Ja, nevarni sta na nek način obe. Če začnem z drugim polčasu afere Sova, z temi obtožbami Antona Ropa na račun Janeza Janše, seveda o tem se je precej pisalo, precej govorilo. Ta del je nevaren zaradi tega, ker pač jaz to javno vse skozi trdim,
da je šlo za izkoriščanje Sove, izkoriščanje tajne službe v politične namene. To je prvič. Drugič pa je ta afera, ta drugi del afere nevaren zaradi tega, ker je komisija na koncu ugotovila, da se Janša in Sanader nista dogovarjala, torej da se je Rop zlagal. In v slovenski politični prostor je z to Ropovo lažjo, v tem slovenski politični prostor je postala laž legitimno sredstvo političnega delovanja. To laž kot legitimno sredstvo političnega delovanja je potem samo še nadgradil Gregor Golobič. Zaradi tega je ta drugi del afere Sova nevaren. Seveda ta prvi del, ki je pa razmeroma hitro potihnil v pozabo, je pa zaradi vdora, kot se je reklo, da je vladna skupina vdrla v Sovo, ker na koncu se je ugotovilo, oziroma kar malo se je ugotovilo, da je vlada tista, ki mora nadzirati obveščevalne službe, oziroma da je Sova in oziroma Slovenska obveščevalna varnostna agencija pač podrejena vladi oziroma predsedniku vlade. Ta prvi del je pač zanimiv zaradi tega, ker je pokazal, kaj se je v Sovi dogajalo v 90-ih letih oziroma vse do leta 2007, ko je prišlo do razkritja te afere. In seveda o tem bomo lahko tudi kaj več rekli. Ne? Potem bi te pa kar prosila, da kar začneš s tem. Ta afera, ki rečemo vladni vdor na Sovo, je bila v marsičem presenečenje. Najprej je bila zelo segmentirana, veliko je bilo podrobnosti in samo tisti, ki so je res pozorno sledili, so lahko na koncu potegnili eno črto, kaj je pravzaprav vlada ugotovila, kaj je bilo na Sovi narobe. Ali lahko osvežiš ta spomin in poveš, torej vladni nadzor nad Sovo je pokazal kaj? Vladni nadzor nad Sovo je pokazal vrsto nepravilnosti. V javnosti smo se ukvarjali pretežno s tem, da je šlo za nezakonit, nelegitim, uporablja se beseda vdor v Sovo, v Slovensko varnostno obveščevalno službo. Resnica je pa ta, da se je na Sovi odkrila naprava za prisluškovanje mobilnim telefonom. Z vsega tremi sodnimi odredbami za prisluškovanje v letih 1999-2000 in z okoli 12 tisoč kilometri, prevoženimi kilometri v avtomobilu, kjer je bila ta naprava. Odkril se je črni fond. Mi vemo, da ima Sova poleg proračunskih sredstev za svoje delovanje, za plače, ima še specialni fond. To je specialni fond, ki je namenjen plačevanju svojih agentov po svetu in seveda v Sloveniji. Ta specialni fond ima kontrolo, seveda pa to plačevanje teh agentov ne poteka prek njihovih računov in ne plačujejo od teh zneskov davka. To, da znotraj Sova je bil še tako imenovani črni fond, za katerega pa se sploh ne vemo, kakšne namene se je izkoriščal, oziroma vladna delovna skupina je ugotovila nekaj primerov, zakaj se je ta črni fond izkoriščal. In v medijih je bila spet najbolj eksploatiran ta nakup karte za tega slovitega zdravilca, za dr. Janeza Drnovška, kar pa je v bistvu bil res tista čista marginalija. In seveda potem še vsa ta razkritje tajne lokacije Sove sredi Ljubljane, to je na Malem trgu, in lokacije pri Gozovcu. V knjigi bodo lahko prebrali, da gre zanimivo sosledje, ko naprimer vlada odkrije in objavi, da so imeli v Sovi še črni, nezakoniti črni fond, pride čez 14 dni do razkritja lokacije Sove pri Kozovcu. Zakaj? Da bi se nekje v ozadje, v pozabo potisnil ta nezakonit delovanje tega nezakonitega črnega fonda.